Že Kuralt, lep zadetek danes proti Finski, veliki Finski. Poraz sicer na koncu Slovenija ostaja pri eni točki, ampak danes to ni tisti poraz, boleč poraz, proti, kot je bil proti Norveški. Kakšno je počutje po takšni tekmi? Ja, mislim, da smo odigrali veliko boljšo tekmo, bolj smo bili borbeni, na koncu nam je mogoče zmanjka malo sreče tiste, tako da gledamo naprej. Kako hitri so bili Finci, kako hitri ste bili vi, kje je bila ta razlika, da ste jim lahko tako parirali? Ne, mislim, da smo se zmenili, da moramo skupaj stopati v garderob, pa smo to tudi naredili. Zdaj, dan počitka po znova dveh tekmah, dveh tekmovalnih dneh, na to sledi še ena težka, zahtevna Češka. Kako se zdaj pripraviti, so nogi še kaj izrujene, je trenutno izrujene? Ne, mislim, da še imamo rezervo tudi v igri, mi ne počutimo se lih utrujeni, mislim, da nam je ta dobra igra tudi dala moč za naprej. Se ozirate kaj tudi k drugim tekmam, k drugim reprezentancam Belorusije, se nekako kaže za tisto glavno tekmo s boja za obstanek? Ja, mislim, da zaenkrat še ne, Belorusija ima še tudi tri, recimo temu, lažje tekme, so jim ostali, tako da moramo vse tekme igrati na 100% pa videti, s kje lahko največ potegnemo.